اليوم عم ياتي Žujo, nov vlog. Zdaj grem k temu prijatelju, pa je novega drona dubu, pa že dolgo časa niso v bistvu sploh videla, tako da, da se še malo podružila. To je zdaj en nov vlog po ene parih mesecih. Ja, se res upravičujem, ker nisem nad snimil pa to. Na kompani sem imel pa nas, da bi zmontiral video. Da, uživite v vlogu, pa upam, da je čim boljši. Jaz, bedak, sem na letu na Makedam. Po Makedamu pa pač specialko ne moreš, to da nam kakšne gume poču ali pa kaj naredil, tako da moram ječeš. Zdaj se mi zdi kar dobra potka, da sem lahko pelo in se pač tudi bom, ker ni več tako in Makedam, ampak je že spet, koliko sem prej rekel, malo bolj trdo, pa ne čim prej prišel, da vidim drona pač. Po dolgom cajtu sem končno prišel na asfalt. Tako da zdaj bom verjetno hitro pritisnil. Zavitaj desno. Vse dereš. E, malo počas, veš, treba je posnet malo. Ja. Ja, vidiš. Od. Živja bo. Bo. V glavnem končno sem prišel v zalog, predvsem klas, na Gorenjskem, to je moj prijatelj Tim. Zdaj šla pa drona spušat, pa upam, da nama čim boljši šoti ratajo. Tole je bil zale Mavic Air 1, zale bova šla pa spustit še Mavic Air 2. Naredil kao R2S smooth video, kao kako ga, veš, kako ga da tako narazim. Pa tako čisto smooth, tako veš najbolj dobro, da se tam zgleda. Prav DJ je del gore, ta video. Prišla na igrišče pa oba malo basket igrala in ja, upam, da je šlo čim bolj. Ajde, greva mi zra. No, ajde se vidimo. Evo, odigrala sva kukar tog. Še ni prišel. Od njega parijatu. Kam greva zdaj, zdaj povoj? Ker ne vem, kako ne vem. Kar tak je. Komo tu kar zvuk zraven. Pa nisem vidim. What? Še DJI na koncu napiše. To zva ni bilo, pa dobro. Če je zdrgaj. Sadne kupe s tem vročim gozdom. Kaj še vroči sladoli? Ne, s vročim gozdom sadem. Aja.
Ja, se vidimo. Ja, pred meni se velega počutiš. Ja, jaz, ker sem tako velik. Lepo mi trpitiš jaz, pa gre. Če vidite manjšega človeka od mene, mi piše dolu komentar. Ajde. No, v glavnem, zdaj me tim pospremil do letališa, tako da rame sam še z bajkan dam. Drugač pa vem, da bi mogel veliko, veliko več govoriti v videu. Upam, da mi tudi pol v naslednjih vlogih to malo bolj šratal. Drugač sem pa mislil, kle je zaključek vlog, kam imam prazno baterijo na telefonu. Upam, da ste uživali v vlogu. Mi se pa vidimo v naslednjem.